prejšnji oddaji sta Valerija in Andrej doživela svoj prvi šok. Ko sta stopila na tehtenco, se mi zdi, ok, nekako sta že približno vedela, koliko kilogramov imata. Ampak vidno sta bila pa šokirana takrat, ko sta videla, koliko imata maščobe v telesu. Postavila sta si visoke cilje, zato je treba začeti trenirati. In danes jo čaka prvi trening na prostem. Imamo lep sončen dan, ful je vroče že zdale, tako da tole bo zanimivo. Edo, zadnji se mi zdi, da si bil ful strok z Valerijo pa z Andrejem. A se ti mi zdi, da si malo pretiraval? Ja, ne vem. Boš nju vprašala čez 4 mesece. Ne? Mislim, ima ta konkretne cilje za narest, ne? In meritve meni niso nič dobrega pokazale. Ne? In najmanj, kar je, ne? Je to pač, da mora kandidat vedeti, ki je. In če je pač slabo, glej, je slabo. Jaz ne znam slabo novico na lep način povedati. A moraš to biti ful dec, da greš lahko na tako vadbo? Ne, ta vadba te bo kvečem naredila pravega deca, drugače pa ne, ni potrebno. A je to končno ena vadba, da človek pride se spočije? Tina, a se hecaš? Prid provat. Stopalo oziroma na kolenu. Probi se jo občutati kot tme. Trening na prostem je nekaj, česar si človek želi čim več. Če ste vajeni v zaprtem prostoru, recimo trenirati eno uro, ni nobenega razloga, da tudi zunaj ne bi trenirali eno uro, bodite pa pozorni na vremenske vplive, kot so visoka temperatura, sonce, visoka vlaga. Bistveno bolj se boste potili kot v zaprtem prostoru, tako da nujno imejte s seboj več tekočine kot sicer. Če boste trenirali zunaj medtem, ko je sonce, pa se ne pozabiti namazati tudi z zaščitnim faktorjem. Ja, tudi jaz, ko tole gledam, 10 minut mislim, da bi zdržala, več pa ne, ampak bom mogla malo zagrizti. Pa hecenje, ko zgledajo, vsi toliko zadovoljni, a ni, tudi. Ja, jaz bi tudi isto tako želela, da bi bilo tako energičen do konca. Živjo. Mečkan se bomo zmenili, kaj boste vidva danes počela. Na kjero vadbo gresta, za svoj prvi trening boste izvedla zdajle. Prvi trening danes bo body pump. Body pump je trening z utežmi.
Dej, zakaj? Bo prva stvar, ki bo standila trening z utežmi, je enostavno zaradi tega, ker je pač trening z utežmi tista osnova, ki je nujno potrebna za uspešno hujšanje, za uspešno zgubljanje odvečne maščobe. Ti nekako počutu, recimo, ne, tam nekje na polovici, po 20-25 minutah, da enostavno, da je to to, da, ne vem, ti zmanjkuje energije, lahko tudi pač prenehaš, ne, če... V bistvu skrivnost bodi pamba, zakaj je tak efekt? Počasi dvigne na banjari. To je 200. 200, hoč še tega. Še tega, evo. Veš, koliko sem pa še zbran? Neč veš. Preveč, sem to. Preveč me je upremljivo, če se križ. Tudi če pravilno delam, je preveč. Razumem. Zgornji del pa ni problema. Ni. Si videl. Se pravi, roke lahko še, ne? Roke pa... Okay, potem se pa zmenva še za 10 minut. Triceps, biceps, pa pa dozvam. Okej, okay, ja, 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 roke lahko. Cool. Roke še lahko. Počutiš? Ne se te obračam. Gre? Ja, super, ne? Super, ne? Še cirka dobrih 25 minut je treninga. Dobre. In potem prite gor, ne se hitro razkomoti. Najprej bomo stali. Super. Težka vtešo roke. 3, 2, Bravo, ful ste bila dobra. Res vsa čast. Moram reči, da če smo danes imeli nenačrtovano tekmo, pol je sigurno Valerija zmagala. Dej, Andrej, tako, tako, džentelmenski stisk roke. Zdaj se prav vidi, kaj pomembno sedeti na kavču, pa sam do trgovine hodati. No. Preveč sem zgušal, res preveč. Nisem si mislil, da nisem... Vedel sem, da sem v slabi formi, ampak da pa sem v tukaj slabi formi, pa si res nisem mislil. No. Vsako mišico sem čutila, na koncu čisto vse je, ne. V začetku ni tako kazalo, da bo tako. Valerijo in Andreja naslednji čaka nov trening. Jaz pričakujem za vse nas malo boleče mišice naslednjič, ampak to je to, gremo naprej. A? Jaz bi sam še to dodal, ne, vse veste, kaj pravijo, ne, o tekmi med zajcem in želvo. Želva na koncu zmeri zmaga. Valerija je mogoče zdaj bila želva, ampak na koncu bom želva jaz, ne. In ono zajce. Bomo videli, več pa prihodnič.